Torej, zanima me, kako ste preživeli te mesece epidemije. Prvo vi, prvo poslušajte. Jaz sem začel domov piti, da bi se čim prej odprli. Pa vi? Ja, izredno sproščeno. Sproščeno. Torej, v ponedeljek se odpirajo terase. Zanima me, ali bosta torej vi dva odprla svoj restavraciji. Brat me je povabil k sebi, če bi kuhal namesto njega na njegovi terasi. Moja malenkost bo pa ta teden preskočila. Kaj ste se torej odločili, da ne odprete? Donat mi pomaga. Prekratek čas, se pravi. Torej, ste mnenja, da se bo po enem tednu gostilne spet zaprle? To mi je težko napovedovati, ampak se pravi, da cel sistem vzpostaviš, ne. Traja enostavno svoj čas, ne. Ne gre to tako danes na jutri, ne. Vsak se trudi po njegovih najboljših močeh. Marsikdo je zapadel v krizo. To moje spoštovanje z moje strani nenormalna. To niso prijetne situacije, v katerih pač moraš se udejanjati, ne, in pač mi smo z vasi tam gori tako ali tako, nimamo kakšne opcije, kaj takega, ne, in ja, potem rad daš v mirovanje. In ja, počakaš, da bo spet slejko prišlo to kolesje v njen ustaljeni ritem, ne. Koliko ste pa kaj kuhala ta čas doma? Jaz kar dosti, ne. Moja punca Vesna si je kar Patricijo nabavila. Pa vi? Ja, ne vem. Kvota konzerv je porasla v naši hiši. Vse pa šteta je pojeda. Ja, to tudi, ja, si videl. Pa ljudje že kaj sprašujejo, torej kdaj boste odprli, imam tam mogoče že kakšne rezervacije? Ja, vsak dan sem polno. Ja, ne, še čakamo. Vse lepo, pač skromno, da po pameti pač vse skupaj zaženemo, ne vem, nekega takega vprašanja še ni. Znaš to? Skromnost je lepa čednost, ne? Midva sva čedna. Tak je. Najlepša. Hvala, hvala vam. Skromno.